Lepo pozdravljeni v današnji oddaji, kjer bomo spregovorili o krščanskih pravilih. Z nami v studiu je Gregor Bregar, kaplan Škofijske klasične gimnazije. Gospod Bregar, lepo pozdravljeni. Dober dan. Kako bi mladim opisali, kaj vera sploh je? Vera je vez z Bogom, ki jo vzpostavimo preko molitve, preko pogovora z njim. Torej, Boga ne moremo videti oziroma zaznati s čutili, ampak ljudje smo več kot zgolj telo, čutimo v svojem srcu, da če se nam zgodi kaj dobrega ali tudi slabega. In prav tam v svojem srcu lahko spoznamo, da Bog je in da nas od znotraj spreminja. In vera pravzaprav pomeni to, da preko vezi z Bogom postajamo drugačni ljudje, bolj srčni, bolj pristni, skratka, da se to, kar je v nas, kar Bog dela v naši notranjosti, potem pozna tudi v medsebojnih odnosih. Kakšno vlogo pa imajo zapovedi in pravila v našem krščanskem življenju? Zapovedi in pravila služijo temu, da odnos z Bogom dejansko in tudi seveda z ljudmi živimo tako, kot je Bogu všeč. Se mi zdi najbolj enostavno s primerjavo povedati, kaj to je. Primerjavo odnos starši otroci in potem človek Bog. Torej, v odnosu med starši in otroki so pravila pomembna, zato ker nekaj stvari, ki jih otrok dela, so dobre, nekatere pa tudi slabe, in da bi se otrok pristno razvijal in živel lep odnos s svojimi starši, je pomembno, da se drži določenih pravil. To je vsem nekako logično. Pravila v veri pa pomenijo to, da nam je Gospod razodel, kaj mu je všeč oziroma kaj je slabo, kaj je neprimerno za odnose med ljudmi in z njim, in nam to pokazal v obliki zapovedi, torej kako naj živimo, da bomo res živeli, kot je Bogu všeč. Sama bi rekla, da med mladimi vlada nekakšno prepričanje, da nas krščanstvo močno omejuje, da je predvsem nek skupek pravil in zapovedi. Kako vi odgovarjate na to? Torej, to se zna zgoditi, če ni nekdo najprej prepoznal vere kot odnosa z Bogom, kot nekaj, kar je res lepega in kar je temeljni smisel. Torej, če ni najprej vzpostavil vezi z Bogom preko molitve, preko odločitev, da bi živel čim lepše življenje, če tega ni naredil, potem so zgolj neka pravila, ne vidi pa, kakšen smisel to ima, oziroma kako bo to vplivalo na njega, na ljudi, na njegovo vez z Bogom, tako postane samo neko okostje. Kako pa lahko ločimo med vero, ki temelji na izpolnjevanju pravil, in med osebnim odnosom z Bogom? Se mi zdi, da ta razmislek lahko vsak pri sebi naredi, pa se vpraša, torej, zakaj nekaj počnem? Zakaj recimo spoštujem starše ali izpolnjujem svoje dolžnosti v šoli? Kakšen smisel ima to? In če je res ta smisel, da bi živel pristne odnose, da bi ohranil vez z Bogom, da bi imel tisti mir v srcu, ki mi ga daje to, da sem z Bogom iskreno povezan, potem je to osebna vera. Če pa je zgolj zaradi tega, ker moram in da se izognem nekim kaznim, recimo, potem so pa to predvsem neka pravila. Torej, človek mora pri sebi razmisliti, zakaj nekaj delam. Kaj po vašem mnenju mlade najbolj nagovarja pri veri in kaj jih po vašem mnenju od vere oddaljuje? V veri se mi zdi najbolj nagovarjajo mlade iskrene izkušnje, torej ali so to osebne, lahko so to zgodbe njihovih vrstnikov, pa tudi različna pričevanja ljudi, ki imajo izkušnjo Božje pomoči. Se mi zdi, da zelo nagovarjajo tudi kakšni taki dogodki, recimo, kjer se res mladi povežejo, kakšen slavilni koncert ali lepa adoracija z lepo pripravljenim petjem, kakšnimi odlomki. Potem se mi zdi tudi, če je lepo upravljena sveta spoved in sveta maša, lahko zelo nagovori,
kar pride do srca, pa tako pristna skupnost, iskreni, veseli kristjani, ki so to, kar ne bi bili. Mlade pa odbija, se mi zdi, če je vse skupaj samo pozunanjeno, če je hinavsko, torej če ni iskrenosti, če nekaj govorimo, drugo pa živimo, če so slabi zgledi, to. Kaj bi pa svetovali nekomu, ki želi svojo vero poglobiti? Da bi poglobil svojo vero, se mi zdi veliko možnosti. Ena je, da se poveže z drugimi mladimi, ki imajo kaj izkušenj, ki imajo z Bogom vez, in potem se z njimi druži, pogovarja, kdaj tudi kaj skupaj zmolijo. Potem pa predvsej so lahko tudi kakšna pričevanja, da ga nekaj začne zanimati, pa poišče, recimo, kje na spletu ali kje drugje, recimo kakšna knjiga, kakšne zgodbe, kako se je nekdo z Bogom povezal. Izjemno veliko mesto ima pa tudi osebna molitev, torej da nekdo reče, glej, verujem v Boga, ampak kako lahko z njim grem še globje? Da si vsak dan rezervira določen čas in ga Bogu posveti na ta način, da premisli o dnevu, ki ga je preživel, pove Gospodu nekaj zahval, kakšno prošnjo, prebere odlomek iz Božje besede, potem razmisli, kako ga Bog nagovarja, da bi naredil kakšne spremembe, kakšno izboljšanje, in se potem z Gospodom povezuje. Na ta način raste na poti spreobrnenja in tudi sam potem prepoznava, ko postaja drugačen, je tudi Gospod še bolj globoko z njim. Najlepša hvala. Prosim. Pravila v veri so vsekakor pomembna, a nikakor niso bistvo. Za tisti pristen odnos z Bogom potrebujemo več. In mislim, da so nam v tem lahko zgled tudi otroci. Njihova vera je preprosta, njihove besede pa mnogokrat lahko povedo več kot dolge teološke razlage. Poglejmo si prispevek, ki so nam ga pripravili otroci iz župnije Šentjuri pri Grosuplju. Jezus je zame Bog in odrešenik sveta. Moj prijatelj. Jezus je zame Bog, Božji sin, odrešenik sveta. moj prijatelj, Jezus je zame Bog. Povedala bi mu, da sem hvaležna, da je umrl za nas, pa da je prijazen z vsemi nami in da nam odpusti grehe. hvala za to, da je šel na križ za nas in da nam vedno odpusti grehe. Da ga imam rada, pa da sem mu za vse hvaležna. Povedal bi mu, da vse te želje, ki mi on uresniči, mi jih ne bi noben. Da se mu zahvaljujem, da nas je ustvaril. Da ga imam rada, da sem zelo vesela in naredil toliko čudežev in ustvaril ljudi. Da ga imam rada, da je moj friend, da rada hodim k maši. Da bi hodila k maši, da ne bi delala grehov in da bi bila čim bolj prijazna. Da bi bil isti kot on, da bi bil spoštljiv, pa da ne bi bil nesramen. Da ga spoštujem, da imam rada ljudi, da ne žalim staršev, da ne delam grehov. Da sem prijazna do ostalih. Da ne bom delala grehov. Da smo do njega prijazni, pa da ga imamo radi. Da ne bi izdelala grehov, da bi bila pridna, da bi redno hodila k maši. Da bom prijazna do vseh. In s tem zaključujemo današnji pogovor o vlogi vere v krščanski veri. Hvala in nasvidenje.